Pomurskem dnevniku poročamo, da bodo zaprli krožišče v središču mesta. Ampak brez skrbi, gre le za dva dni, ko bodo asfaltirali cestišče. Obvoz bo urejen po stranskih cestah, prav tako pa bo poskrbljeno za signalizacijo. V Pomurskem dnevniku pa tudi o zasedenosti pomurskih term v času krompirjevih počitnic, mladih vinih pod znamko Pubec, jesenskem judo kempu ter ekumenskem srečanju, ki bo potekalo to nedeljo. Pomurski dnevnik, vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Bodite z nami.